Zanimivo je predvsem dejstvo, da ena izmed največjih in najdlje prisotnih strank domačega političnega parketa, Slovenska demokratska stranka, v Mariboru nima lokalnega odbora. Za stranko SDS je razlog izjemno preprost. Razlog tiči v tem, da na območju volilnih okrajev v Mariboru na zadnjih volitvah v državni zbor iz kvote SDS ni bil izvoljen noben kandidat. Sicer bi bilo pričakovati še več angažiranosti političnih strank v volilnih okrajih, kjer v preteklosti niso beležili volilnih uspehov, vendar kaže, da neuspeh na volitvah ni dovoljšna spodbuda za večjo angažiranost. Smo izven parlamentarna stranka in nimamo poslanske pisarne v Mariboru. Imamo le sedež odbora. Še dobro, da se takšne prakse ne poslužujejo tudi ostale politične stranke, sicer bi Maribor ostal politično popolnoma degradiran. Ker se mariborskega odbora tiče, moram priznati, da imamo srčne, delovne ljudi. V zadnjem času smo odbor tudi pomladili. Dosegli smo tudi to, da smo z Ljubljane dali enega profesionalca, ki profesionalno dela zgolj za lokalni odbor in za to mariborsko področje, da nek način skrbi za našo lokalno mrežo in to se obnese kot zelo dobro. Pozna se večja aktivnost odbora in ne nazadnje, na zadnjih volitvah se je to pokazalo tudi pri boljšem rezultatu stranke. Pomembnosti lokalnega odbora se zavedajo tudi pri stranki Desus. Z veseljem ugotavljam, da je naš lokalni oziroma mestni odbor Desusa v Mariboru zelo aktiven, že dolgo vrsto let in bo tako tudi seveda v prihodnje. Me pa žalosti seveda, ne, da kljub temu, da konkretno mi v Desusu smo aktivni na lokalnem področju, predlagamo rešitve, ponujamo rešitve, pa vendar v marsikateri točki država Slovenija, drvi v čedalje večjo centralizacijo, kar pa me lahko žalosti, tudi dolgoročno. V Levici lokalni odbor jemljajo tudi kot terensko delo, ki ga v Mariboru še posebej primankuje. Da sem lansko let imel pisarno brez štroma, brez ogrevanja, to je bil nek pozdrav očitno energetskega lobija in tudi verjetno Stan Investa Francu Trčku, ampak jaz, gledajte, odkrito povedano, pa se jaz ne morem tam v mojem kvartu iti v štacuno kruh kupiti, da se s parmi ljudmi ne pogovarjam o zadevah, ki jih tarejo. Ne. So Avstrijci postavili kontrolo na meji, je men pregorjeval telefon od ljudi, ki delajo v Avstriji, to ne bo tako šlo. Zamujam na ših, 2 ure čakam na meji in je zdaj seveda normalno, da jaz kličem avstrijskega ambasadorja, takrat v Ljubljani se dobim z njim, kličem našo generalno policijsko upravo in se pogovorim. To je tudi neko delo poslank in poslancev, ki se ga ne vidi, ampak je zelo pomembno. Tudi na tak način pač se resno dela to. Kljub temu, da Maribor praktično od osamosvojitve benti nad centralizacijo države in načrtnemu jemanju moči občinam, ki niso Ljubljana, od mariborskih odborov strank socialnih demokratov in stranke modernega centra nismo dobili nikakršnega odziva na naše vprašanja glede njihovih uradnih ur. Od lokalnega odbora stranke modernega centra pa smo na novinarsko vprašanje največkrat dobili odgovor, da v Mariboru pač nimajo kompetentnega sogovornika. Verjetno ni več nikogar, ki bi jim verjel, da se bodo v parlamentu borili za naše mesto.